Pripravili bomo eno sladico, ki je pravzaprav zelo enostavna, zelo sezonsko obarvana. Uporabili bomo kakije. Kakijo veliko ljudi ne mara, ampak marsikdo niti ne bo vedel, da jih je. Sladica bo pa sestavljena iz dveh delov, iz dveh krem. V prvi kremi bo pomarančni sok, pretlačeni kaki, sladkor in za dodatek še malce arome viljamovke. Druga krema bo narejena iz jogurta. Jogurtu bomo dodali malce ingverjevega soka in sladkorja. In to bo tudi vse. Seveda pa bomo obe kremi zgostili z želatino. Dobili smo kakšnih 2 deci do 1/4 litra spasiranih kakijev. Dodali pa bomo še toliko pomarančnega soka, da bo skupaj tekočine 0,5 litra, kajti uporabili bomo toliko želatine v prahu, tiste, ki je ni potrebno segrevati in se lepo zmeša, da bo lepo utrdela. Grudic želatine se bomo pa najlažje rešili tako, da uporabimo palični mešalnik. Kremi imamo pripravljeni, tako kakijevo, pomarančno kot jagodno. Zdaj pa sledi nalaganje kozarca. Lahko nalagamo po plasteh, ampak to pomeni, da bomo potrebovali več časa. Najprej bomo nalili malce jogurtove, dali v zamrzovalnik za kakšnih 20 minut in vzeli ven, nalili kakijevo, ponovno postavili v zamrzovalnik, ampak res, lepo bo. Če pa želimo tak vihrav efekt, potem bomo pa nalili kar kakijevo maso najprej v kozarce in potem počasi nalili še jogurtovo. Da bo sladica še okusnejša in seveda bolj zanimiva na pogled, bomo dodali še v vodi namočene suhe brusnice. Suhe brusnice imajo neko naravno kislino in sladici dajo še posebno svežino.